Naslov današnjega posveta, svetovni etos in celostna pedagogika, jasno kaže, kam naj so pozornost tistih, ki govorimo o morali in se za njo prizadevamo, usmeri. Usmeriti in gibati se mora predvsem tja, kjer tudi sicer prepoznavamo največ odprtih smeri in gibanja, kot rokom. Odprte smeri, odprte možnosti, razposajenost nenehnega gibajočega telesa, razposajenost duha namreč potrebujejo tudi orientacijo in jasne kriterije, ki kažejo smer izbiram in že v najzgodnejši mladosti širijo vednost o tem, kako se odločati, da bodo naše odločitve dobre, ne le za nas same, temveč tudi za tiste, ki jih naše odločitve zadevajo in prizadevajo. Svetovni etos, ki ga želimo na tem posvetu premisliti v okvirih vizije celostne vzgoje, seveda ni in tudi ne more biti nek zaključeni moralni sistem, ki bi nezmotljivo in z avtoriteto resnice zapovedoval pravo in edino pot k bolj celostni vzgoji in posledično tudi bolj moralni družbi. Svetovni etos ni niti filozofija, niti religija etosa, ki bi odprtosti človekove svobode odvzela breme avtonomnega in odgovornega ravnanja. Svetovni etos prav tako ni nekakšna new age, instant teorija, ki jo je treba zgolj odmerjeno zaužiti in že bo svet zasijal v svoji polnosti. Vsekakor pa je, kot je zapisal Hans Küng, učinkovit poskus odgovora, kako v krizah globalnega sveta ponuditi etični orientacijski okvir in neke vrste moralni kompas, na katerega se lahko zanesemo znotraj vseh življenjskih področij. V tem smislu moramo svetovni etos razumeti predvsem kot praetos elementarne človečnosti, ki je skupen vsem religijam in posvetnim moralnim naukom. Ter je kot tak neutralen in hkrati povezovalen, glede notranjih in zunanjih razlik pogosto zelo heterogenih, religioznih in sekularnih moral. Vedno znova upravičeno opozarjamo, da je eno o svetu in človeštvu lepo in dobro govoriti. Nekaj povsem drugega pa je človeštvo v tem, kar je v njem velikega in občudovanja vrednega uresničevati. Verjamem in prepričan sem, da si to vero delim z vami, da je slednjega, kljub vsem nakopičenim težavam in problemom doma in po svetu, vendarle dovolj, da se splača v tej smeri truditi. Etos nikakor ni prazna beseda, ki naj bi zagledala luč sveta na mizi kakšnega zdolgočasenega profesorja, temveč je realnost, ki je v nas samih, ne od danes in ne od včeraj, temveč odkar lahko z gotovostjo govorimo o obstoju človeka. Toda tisto, kar je v nas, ni vselej in nujno tudi okoli nas in med nami. Da bi etos postal živeta stvarnost, ki bi nas povezovala v svetovno moralno skupnost, ga moramo v nas samih prepoznati, ozavestiti, uresničevati in to ne nujno v tem vrstnem redu. Zato je za razliko od etosa, ki je v svojih temeljih človeku prirojena nagnjenost k moralnosti, svetovni etos vizija, projekt, ki se lahko uresničuje le, kot je to vedno znova podaril Küng, če hkrati poteka tako na subjektivni ravni spreminjanja zavesti, kot tudi na objektivni ravni vseh relevantnih družbenih struktur. Tako oblikovani in ozaveščeni etos potem ni nič drugega kot notranje naravno prepričanje, kot celostna drža, je zadolžitev človeka posameznim zavezujočim vrednotam, neizpodbitnim merilom in osebnim temeljnim držam in vrlinam, ki jih, kar nikakor ni nepomembno, lahko najdemo v vseh religioznih in sekularnih tradicijah. Če se glede tega strinjamo, potem se osrednje in najpomembnejše vprašanje vizije svetovnega etosa lahko in celo mora glasiti. Kako naj tisto, kar se v vseh nas zgolj potencialno nagiba v smer dobrega, pravičnega, solidarnega, strpnega in sočutnega, preide v aktualnost živetega etosa? Kako naj skratka človek, ki je po svoji naravi zmožen moralnega življenja, tudi dejansko živi moralno, ter tako postane moralna osebnost? Odgovor je od antične Grčije vedno enak. Preko vzgoje, po možnosti čim zgodnejše. Ne še tako ustrajno, poglobljeno in premišljeno govorimo o moralno-etičnih problemih človeka in sveta, ne si še tako strastno prizadevamo za pravičnejši svet, prej ali slej bomo ugotovili, če bomo le dosledno mislili do konca, da je svet možno prepričljivo izgrajevati v smeri svetovne moralne skupnosti le, če to nalogo domislimo in uresničimo kot celostni vzgojni proces. Če se strinjamo glede tega, da svet potrebuje svetovni etos, ki bo preraščal lokalne morale in tvoril njihov skupni temelj obče človečnosti, potem se nujno in hkrati že strinjamo, da potrebujemo tudi skupni temeljni vzgojni model, nekakšno svetovno pa idejo.
To nikakor ne pomeni enotnega vzgojnega sistema, temveč enotno vzgojno orientacijo k etosu. Vsa naša dejanja, vse, kar storimo in opustimo, ima namreč nedvomno moralno-etično osnovo. Zakaj? Zato, ker so vsi odnosi, v katere nenehno vstopamo in iz njih izstopamo, vrednotno naravnani. Ker jih namreč vsele razumemo in razlagamo v razponu med dobrim in slabim, primernim in neprimernim, ter se pri tem poslužujemo bolj ali manj zanesljivih moralnih kriterijev, s pomočjo katerih sodimo, razsojamo, obsojamo in se odločamo, včasih bolje, drugič slabše, včasih manj, drugič bolj odgovorno. Da bi se izognili poljubnostim in samovolji v naših dialoških razmerjih, sodbah in obsodbah, vizija svetovnega etosa nujno zahteva svetovno paidejo, ki naj otroke na ozadju spoznavanja, razumevanja in spoštovanja legitimnih kulturnih razlik vzgaja v smeri tiste vizije in ideala skupno dobrega, ki nobeni človeški skupnosti načeloma nista tuja. Svetovnega etosa ni mogoče uresničevati ne lokalno, še manj globalno, če osnovna načela, norme in vrline etosa ne ozavestimo in ponotranjimo v živo in živeto moralno držo. Slednje pa je možno le, če smo v takšne drže vzgajani in vzgojeni. Zato uresničevanje svetovnega etosa potrebuje pedagoško podporo v elementarno etičnem modelu vzgoje, ki bo človeštvo na najrazličnejših koncih sveta vzgajal, kako postati in biti dober človek. Prav zato pa pri človeku in človeštvu v bistvu tudi gre. V nasprotnem primeru bo vizija svetovnega etosa ostala le dobro mišljena in ne najbolje domišljena ideja, o kateri je sicer možno lepo in dosti govoriti, a jo zato toliko težje uresničevati. Nameni našega gibanja pri tem vsekakor niso skromni, pravzaprav so celo zelo ambiciozni. In prav je tako. Ne nazadnje se na današnjem posvetu lotevamo temeljnega in krati najtežjega vprašanja, ne le projekta svetovnega etosa, temveč krati celotne humanistike kot take. Kako naj človek in človeštvo uresničujeta prirojeno zmožnost biti moralen v pristno živeto in spontano udejanjano moralnost? Odgovor, ki ga z naslovom našega posveta že predpostavljamo, se glasi skozi zasnovo in izvedbo celostne pedagogike. Celostna pedagogika je sicer zelo širok pojem, morda celo preširok, v svoji nedeločenosti pa neredko zbuja celo nelagodje, ne vselej tudi neupravičeno. V ničemer namreč ni bolj tvegano govoriti kot o tistem, kar samo sebe postavlja v vseobsegajoče in vsebojoče kontekste tega ali onega pojma celovitosti. Toda to ni tisto, o čemer želimo in si drznemo danes razpravljati. Celostno pedagogiko sicer razumemo kot odprt, heuristični pojem, toda za jasno in nedvomno orientacijo, ki je hkrati ključna in temeljna. To pa je njena odločna etična naravnanost, njena usmerjenost k vzgoji etosa, brez katerega ni možno oblikovanje moralne osebnosti, kaj šele moralne družbe. V določenem smislu vzgoja etosa in celostna pedagogika celo se upadata, saj oba izraza zahtevata koordinirano in postopno oblikovanje celovitega človeka v kompleksni prepletenosti njegovega čutenja, čustvovanja, mišljenja in delovanja. Za tiste, ki menijo, da vprašanja etike in morali nikakor niso prioriteta naše in svetovne družbe, odgovarjam, samo dober človek, ki je kot moralna osebnost zrel in umerjen tako čustveno kot intelektualno, je lahko tudi dober gospodarstvenik, finančnik, zdravnik, pravnik, učitelj, umetnik in ne nazadnje tudi politik ali povsem navaden delavec. Če želimo boljšo in miru zavezano družbo, potem lahko te večne sanje človeštva uspešno uresničujemo le tako, da se jih zavzeto in odgovorno lotimo že pri njihovem korenu. Ta pa ni nič drugega kot vzgoja. Znamenite Kantove besede ohranjajo trajno aktualnost. Človek je edino bitje, ki mora biti vzgajano. In on ni nič drugega kot to, kar iz njega naredi vzgoja. Konec citata. Pri tem pa se smemo in tudi moramo vprašati, mar ni prav naša država, več kot prepričljiv dokaz, da družba, ki je vzgoja etosa tuja, ki moralnost praviloma zlorablja za primitivne ideološke boje in s katero ne nazadnje, kot to vedno znova zgroženo ugotavljamo, upravlja ne tako majhno število neozgojenih in moralno spornih ljudi, da skratka takšna družba ne razpada le kot moralna skupnost, temveč posledično tudi kot država. Če za našo družbo upravičeno lahko velja, da ni najbolje vzgojena in da tudi zaradi tega plačujemo previsoke račune na vseh vitalnih področjih javnega življenja, zlasti pa ob dostojno prihodnost spravljamo naše lastne otroke,
potem je skrajni čas, da vzgojo končno vzamemo resno in celovito, tudi pri nas. Vzeti vzgojo resno in celovito pa ne pomeni nič drugega, kot postaviti jo v okrilje etosa, svetovnega ali, če želite, kozmopolitskega. In prav o tem, drage prijateljice in prijatelji, bomo razmišljali danes. V okvirih pedagogike, v okvirih njene interdisciplinarnosti, ki pedagogik prav gotovo ne primankuje. Že zdaj pa se vam iskreno zahvaljujem, da ste svojo pripravljenosti prispevati svoje znanje in izkušnje pomembno obogatili in seveda prvi vrsti omogočili današnji posvet.